Dobro večer, cenjene gledalke in gledalci. Dobrodošli v oddaji Županova ura. V tokratni oddaji se bomo posvečali občini, ki sodi med večje slovenske občine in v zadnjem času pridobiva na pomenu predvsem zaradi svojstvene lege v slovenskem in evropskem prostoru, ko govorimo o bližini slovensko-hrvaške meje in prometnih povezavah. Govorili bomo o občini Brežice. Torej, o zanimivostih občine, projektih, načrtih bomo spregovorili z brežiškim županom, gospodom Ivanom Olanom. Gospod župan, dober večer in dobrodošli. Dober večer tudi vam in seveda vsem gledalkam in gledalcem. No tako, iz tega mojega uvoda o večji občini v Sloveniji se bova nekako premaknila na vaš občinski praznik, ki se bliža seveda 28. oktobra in vrhunec praznika je tudi slavnostna seja občinskega sveta, ki jo seveda priredite na predvečer in nekako zaslužnim občanom in izjemnim posameznikom podelite priznanja. Kdo so letošnji prejemniki priznanj in nagrad? Ja, res je, občina Brežice že ima tradicijo kar nekaj let, da praznuje praznik, seveda 28. oktober je tisti, 27. imamo svečano sejo, na katerem podelimo tudi priznanje in nagrade. So pa dogodki počastjeni tem prazniku skozi cel mesec in pri nam je takšna tradicija, da dejansko se lahko prijavijo predvsem društva posamezniki organizacije in oni potem organizirajo, občina je pa pač samo tista, ki nekako nudi suport. Zdaj, seveda, v letošnjem letu smo, oziroma se je občinski svet odločil, da bo podelil dve občinske nagrade. Obe osebe so zelo povezane predvsem z humanitarnostjo in pa z marsikaterim drugim aktivnosti, ki že vrsto let delajo. Ena je predsednica Rdečega križa, gospa Zanjukova, druga pa predsednica Karitasa, to je pa gospa Zinka Žnidršič. Tako da obe so res še posebej v zadnjem letu bile izpostavljene tudi zaradi te krize, ki je bila migranska, ker so bile humanitarne in pa seveda obe že dolgo let delajo predvsem na tem humanitarnosti. Prav tako pa priznanje sprejmejo kar tri gasilska društva. Vemo, da so v občini gasilci zelo aktivni in tako imamo gasilsko društvo v Breži in pa Bukušek, ki imajo že 90 let svojega delovanja in pa gasilsko društvo Sromlje, ki že 40 let deluje. Tako da v letošnjem letu bojo res več ali manj dobili tako nagrade kot priznanje prostovoljci, humanitarci in jaz mislim, da so se tudi zaslužili po enem izjemnom napornem letu, ki je bilo v prejšnjem letu. No in po tako izjemnem letu seveda tudi sledijo številne prireditve, ki so se odvijale in se odvijajo. Katera je tista prireditev oziroma dogodek, ki nekako je vam ostal še posebej v spominu oziroma na katerega ste še posebej ponosni? No, jaz mislim, da je vseeno to leto bilo posebej nekako posvečeno gospodu doktorju Jožetu Porišiču. Dejansko se je začelo to Porišičevo leto lani z 11. oktobrom, kjer je bil tudi njegov rojstni dan in končalo z 11. oktobrom v letošnjem letu, kjer bi bil imel 90 let, kolikor bi bil še živ. Tako da dejansko ta dan je bil tudi prireditev 70 let knjižnice Brežice, ki je izjemno uspešna knjižnica, sigurno tudi v slovenskem merilu. Tudi sama stavba knjižnice Brežice je vrščena med najlepše stavbe knjižnic v Evropi. Seveda, mislim pa, da so važne tiste aktivnosti. Poleg tega tudi v letošnjem letu imamo 40 let pohoda po Brežiški četi, prav tako je bilo to tudi, se mi vidi, da prav, da ta tradicija se dela, kjer imamo tako športna zveza, planinci in pa tudi borci organizirajo vsako leto ta pohod po padli fantih, po katerih tudi občina Brežice praznuje svoj praznik. Predvsem fantje so se takrat leta 41 nekako ustanovili, da bi preprečili izgnanstvo, kajti vemo, da v naših krajih je bilo praktično vsaj v Dobovskem skoraj 98% ljudi izgnanih in seveda izgnanci imajo svojo težo v občini Brežice. Občina seveda ob tem ima še veliko drugih prireditev, se mi vidi, da tudi pomemben je tale obrtno, predvsem sejem, ki je obrtno in pa kmetijski pok, ki ga mi imenujemo, ki je bil tudi izvršen, tako da dejansko tudi to je na nek način povezano z gospodarstvom in pa s kmetijstvom. Prav tako imamo dan bolnikov in pa invalidov, to je že tradicionalno, kjer se vse društva bolnikov in pa invalidov
nekako predstavijo. In pa seveda moram reči, da v letošnjem letu bomo imeli tudi proslavo, kjer bo Združenje veteranov imelo proslavo ob 25-letnico samostojnosti in pa predvsem bo pa na 25, je bilo pa na 25. ko je novi praznik dan suverenosti. Seveda ta dan, 25. oktober, je verjetno za nas v Posavju bil še izjemno pomemben, kajti takrat je odšel od nas zadnji vojak. Vemo, da tudi vojašnica Crkle ob Krki je ena od vojašnic, ki je seveda takrat nosila izjemno breme v tej vojni za osamosvojitev in 25. oktobra so šli zadnji vojaki. Prav tako pa seveda tudi vsi tisti, ki smo takrat bili vključeni, smo z zelo težkim časi preživljali, saj smo se ni vedelo, ali bojo res ti vojaki odšli, ali bo še prišlo do novih spopadov, kajti takrat je bilo tisto 3-mesečne premirje in moram reči, da res vsi tisti, ki smo bili takrat vpoklicani v vojsko, smo z velikim veseljem, ko smo gledali tistega zadnjega vojaka, ko je odšel iz vojašnice Crkle in pa seveda potem tudi z ladjo iz Slovenije. No, omenjate 25 let samostojnosti in tudi občina Brežice praznuje že 25. svoj praznik, če lahko tako rečemo. In to je seveda čas, ko se ozremo nazaj in razmislimo o svojih dosežkih. Na katere dosežke občine ste pa še vi najbolj ponosni oziroma bi jih izpostavili? No, zdaj, če jaz gledam za celih 25 let, ko sem gledal tudi statistiko, v teh 25 letah je ta samostojnost za občino Brežice bila tudi kar precej težka. Še posebej, kaj ti treba vedeti, da občina Brežice je bila močno vezana gospodarsko 90. leta tako na Zagreb, kot tudi na trgovanje z bivšo Jugoslavijo. In seveda, ko sem pogledal enkrat statistiko, je bila 91. leta, ko smo se osvojili Brežica praktično skoraj več kot 20% na brezposelnost, kar pomeni, da so bili časi izjemno težki, tudi veliko je bilo tistih, ki so delali v bivših republikah Jugoslavije, predvsem v Zagrebi, kjer so imeli zelo nizke plače in pa pokojnine. Zato seveda je bilo za nas bilo potrebno v teh 25 letih preusmeriti občino in jo spraviti na nekakšen drugačen nivo. Predvsem sem videl, da smo se veliko naredili s tem, ko smo začeli predvsem z turizmom in tu mislim, da je občina kar precej postaja uspešna. Seveda treba je preusmeriti tudi gospodarstvo in veseli me, da v zadnjih letih sedaj so že te rezultati, da več nimamo nekih stečajev, da naše podjetja dosegajo rezultate priznanja tako na turističnem in tudi na drugih področjih. Seveda treba povedati, da občina je izredno veliko investirala v teh zadnjih 12 letih, samo kot jaz, kot župan, smo praktično imeli več kot 100 milijonov investicij, prenovili smo popolnoma mesto, potem razne športne dvorane, šole in še marsikaj drugega. Sem pa videl, da občina spostavlja en sistem zanesljive, varne občine, ki lahko vsak dobi tisto storitev, ki ga prepada v pravem času. Prav tako jaz mislim, da je zelo veliko, da občina nima nekih nevisokih dolg, ne da vse redno poravnava in pa spostavili smo ten sistem, kjer se lahko razvijajo tako posamezniki kot društva. In se mi vidi, da to je tudi eden od ključnih pomenov, da imamo res urejeno in pa stabilno občino, ki omogoča tako mladim in pa vsem drugim, da dobijo tisto osnovo, da se razvijajo in potem kasneje ali to, da ustvarjajo v svojem kraju, ali pa mogoče, da grejo v širši svet, kajti globalizacija je zelo aktivna in zelo veliko občanov je uspešnih tudi drugje po svetu, kar pomeni, da smo spostavili en sistem, ki omogoča neki normalen razvoj vsakemu, ki seveda in pa razvoj njihovih talentov in to se mi vidi, da največje pridobitev občine Brežice. Na katere pa so tiste ključne naložbe občine v letu 2016? No, kar se 2016 ključna naložba, sigurno treba povedati, da je bilo najprej, da smo uspeli prenoviti ta naš vodovodni sistem. To smo skupaj z posavskimi občinami naredili hidravlične izboljšave. V letošnjem letu smo bili dolžni še narediti še dodatno vrtino vodno v Glogovem brodu, kajti preskrba z vodo je še vedno najpomembnejše, čeprav mogoče to ljudem samoumevno, vendar to, da imamo eno najbolj kvalitetnih pitnih vod in pa še kar je zelo pomembno, se mi vidi,
da je tudi zadnja analiza, ki je bila v posavskem obzorniku narejena za celo območje Dolenjske in pa Posavje, ugotovila, da imamo to kvalitetno pitno vodo tudi najceneje oziroma najnižja cena, ki jo občani plačujejo. Seveda, to je bila tudi ena od odločitev, da smo ustanovili svoje podjetje, javno podjetje Komunala Brežice, ki dela dejansko brez neprofitno in seveda vse to vodo upravlja gospodarno in pa kvalitetno. Prav tako pa seveda se mi vidi, da tudi to, da Fakulteta za turizem, ki smo jo v občini ustanovili, ima zdaj že praktično skoraj 280 vpisanih študentov in je zaživela tako v tem izobraževalnem vidiku, kot tudi v drugih. Tako da tudi to je pomembna bila investicija občine, čeprav mogoče jo ne gledamo tako, vendar se mi vidi, da je zelo pomembna. Sigurno pa je zdaj v tem trenutku največja investicija Cerkve ob Krki, šola, ki jo delamo, 6,5 milijonov bo na koncu vse skupaj to stalo, praktično popolnoma z lastnimi sredstvi, kajti dejansko država oziroma ministrstva več ne sofinancirajo šol. In pa moram reči, da postopoma so se začeli tudi graditi tako pločniki, kolesarske steze, poskušamo tudi delati povsod neke ceste, preplastitve in podobno. Zelo pomembno se mi pa vidi, da občina zelo veliko naredila tudi na raznih kulturnih in pa večnamenskih domih na podeželju, kar pomeni, da lahko skoraj vsaki krajevni skupnosti imajo neki skupni prostor, kjer se ljudje družijo, kjer lahko razvijajo tako kulturo, šport, zadnje čase veliko rekreacije in v letošnjem letu imamo kar praktično 3 take domove. En je v Pečicah, kjer se je obnovil, drugo smo dokupili še delež v Križah, kajti tam je bilo problematično in začenja se tudi urejati dom na Obrežju oziroma na Jesenicah. Tako da dejansko občina poskuša na vsak način na eni strani zagotoviti pogoje za delovanje tako društvenim kot krajevnim skupnostim. Na drugi strani pa poskušati seveda, kljub temu, da vemo, da je zmanjšanje sredstev z strani vlade že občutno, da so nam povečali stroške še vedno precej investirati. No, omenili ste vodovodni sistem. Kako pa je z oskrbo s pitno vodo v krajevni skupnosti Bizeljsko? Vemo, da soglasja še nekako potekajo. Kakšno je stanje sedaj? No, jaz, ko se pogovarjam z zaposlenimi na Komunalu, pravijo, da sploh nimajo občutka, da je kdaj kaj bilo in da so bili te veliki spori. Treba pa povedati seveda, da tudi na Bizeljskem, če ne bi se pojavila določena civilna iniciativa, par posameznikov, ki je na nek način še vedno pravim želelo celo si prilastiti vodovodni sistem, ki je bil nesporno vedno javen, ki je bil delan tako z občinskimi sredstvi, potem celo sredstvi, ki smo jih dobili za nerazvite kraje, tudi vojska je delala in tam se je pač določeni posamezniki so imeli ustanovili zasebno zadrugo in so trdili, da je to njihovo, nikoli niso pa dokazali nobenih papirjev na neč. Seveda kasneje se je še to prelevilo, kajti tam so se vključili določeni politiki, kjer so videli svojo priložnost predvsem za blatenje občine in pa seveda mene kot župana in pa pokazali so se tudi tiste rane teh na Bizeljskem določenih ljudi, ki so želeli imeti svojo občino in takrat so jo krajani njihovi zavrnili in dejansko te vsi ljudje so se zdaj združili in so spet videli neki napad na občino Brežice, velika tudi neopravičen, češ, da za njih ne skrbimo, da na Bizeljskem se nič ne gradi, čeprav, ko pogledamo, kar vse je bilo na zadnjih letih na Bizeljskem narejeno, od nove šole do preurejenega doma, nenehno se dela tudi na investicijah, predvsem kar se tiče cest in podobno, je Bizeljsko še vedno v proračunu med bolj narejenimi oziroma med bolj, bi rekel, upoštevanim. Seveda zdaj v tem trenutku je takšen sistem, Komunala to upravlja, več kot 95% ljudi plačuje položnice. Smo se pa tudi dogovorili, glede na to, da bi morala krajevna skupnost na nek način jim menjavati vsakih 5 let števcev in ker to niso delali, so pa denar pobirali v proračun, da bomo skupaj tako krajevna skupnost kot občina zamenjali te števce brezplačno. Seveda druga stvar pa je, kolikor bojo te imeli kakšne večje predelave, ventilov, jaško in pa podobno, tisti pa bojo morali krajani sami plačati. Včasih se tudi vpraša, zakaj to na Bizeljskem naredimo, drugje, ko so pa vodovodni odbori, se pa to ni delalo.
Dejstvo je, da treba vedeti, tam, ko so bili vodovodni odbori, so vodovodni odbori pobirali sredstva od vode in so ga seveda z njim sami gospodarili. V tem primeru je pa to pobirala oziroma vodarino pobirala krajevna skupnost, ki je ožji del občine in zato jaz mislim, da je tudi pravilno, da je bila takšna odločitev na občinskem svetu sprejeta. No in zdaj bova še nekako ostala pri vodah posledično. Kako je pa s hidroelektrarno Brežice oziroma Mokrice? Vemo, da hidroelektrarne so za občino Brežice pomembne, tako kot za protipoplavno zaščito, kot tudi nekako povezavo s turizmom. Kaj menite, kako bo s hidroelektrarno Mokrice oziroma kakšen pomen to prinaša občini Brežice? Ja, hidroelektrarne Mokrice in pa Brežice so izjemno povezane ena z drugim, predvsem ne samo z energetskega dela, ampak tudi zaradi razrešitev vseh problemov, od poplavne varnosti do infrastrukture v občini, ki moramo delati, do sistema namakanja, do retenzijskih površin in podobno. In v začetku je bila to, se sprejema državni prostorski načrt celo kot celovito, kot ena za obe hidroelektrarne skupaj. In potem seveda ministrstvo rekla, gledajte, zaradi tega, ker je bo tu šlo verjetno malo počasneje, ker treba dobiti še soglasje od Hrvaške, dejmo to razdvojiti in dejmo Brežice narediti posebej, Mokrice pa posebej. Zdaj, kar se tiče Brežic, se intenzivno dela, ta energetski del, tudi bazen vodni, ki pa je, treba povedati, hidroelektrarna Brežica se ureja od Brežic pa vse do Krškega mosta, kar pomeni, da je to hidroelektrarna dveh občin in ne samo Brežice. Poleg hidroelektrarne bi bilo potrebno narediti tudi poplavno zaščito v Krški vasi, potem seveda Malnice in pa seveda poplavno zaščito vse dol do Mihalovc, Loč in pa tudi Tern Čatež, za kar je pa potrebno poglobiti tudi reko Savo in seveda reka Sava se pa poglablja že za bazen hidroelektrarne Mokrice. Zato nas je izjemno zdaj presenetilo, da naenkrat ministri rekla, da pač hidroelektrarna Mokrica pa se ne bo delalo več na tak način, da ne bo ni zagotovljeno sredstev za 2017 in 2018 za nadaljevanje. Seveda to pa pomeni, da bi vse te obljube oziroma vse tiste zaveze, ki jih je država sprejela, da bo uredila s hidroelektrarno Brežico, tudi samodelno realizirala. Zato smo imeli tudi na občinskem svetu izredno sejo in jaz pričakujem tako od vlade, kot seveda tudi od vseh poslancev posavskim, da bojo to zagovarjali in da bojo uspeli z amandmajem v proračun za 2017 in pa 2018 tudi noter unest, da se bo nadaljevala izgradna bistvi tega predvsem poplavne varnosti in pa seveda posledično tudi hidroelektrarne Mokrice, kar je edino nekako v sinergiji z izgradno hidroelektrarne se lahko urejajo in pa rešujejo tudi vse te stvari, ki je potrebno nujno rešiti v naši občini, saj smo še mi ena od redkih občin, ki nas še vedno poplave močno prizadenejo. No in zdaj se bova nekako tudi od tega premaknila na turizem. Namreč v letu 2016 je občina Brežice osvojila tudi dve priznanji. V projektu Dnevnika Svet 24 turistična patrulja ste prejeli odlično drugo mesto kot turistom prijazna občina. V vseslovenskem projektu Turistične zveze Slovenija moja dežela lepa in gostoljubna pa je mesto Brežice prejelo naziv tretje najlepše mesto med srednje velikimi slovenskimi mesti. Kako to komentirate? No, jaz mislim, da so ta priznanja so predvsem nekako poplačilo za dolgoletni trud, ki ga že delamo. Občina že seveda ima kar precej let vizijo na razvoju turizma. Tudi to, da je bila ustanovljena fakulteta, s katero pripravljamo novo predvsem razvojno strategijo do leta 2021 in pa to, da se ta fakulteta z, sem rekel, že z 280 študenti se bolj vključuje tudi v raziskave, k temu sledi. Predvsem se mi pa vidi to, da tudi občina ima turizmu skoraj vse podrejeno, tudi precej poleg Term Čatež se razvija drugih subjektov. Se mi vidi, da tudi to pomembno, da pred leti je bilo praktično 99% nočitev samo v Termah Čatež. Danes jih je 95. Nekomu se mogoče ta procent veliko ne vidi, vendar glede na to, da je pri nam skoraj tam čez 600 tisoč nočitev, pomeni, da se je že tam približno 30 do 40 tisoč nočitev ustvari v občini Brežice izven Term Čatež, kar pomeni seveda, da je to prav. Poleg tega pa tudi vse več ponudniku izven ali kot dopolnilna dejavnost ali kot glavna dejavnost se razvija in to je tudi cilj, da občina Brežice postane prava destinacija
turizma, skupaj za povezavo z našo naravo, ki jo imamo izredno, to so naše reke, naši naravni parki, kot so Jovsi in pa seveda tudi še ostale lepote in pa seveda tudi povezave z našo kulinariko, vinogradništvom. Vemo, da imamo dve izvrstni legi in to je tako Bizeljsko-Sremiška in pa predvsem Dolenjsko, kjer se preizvaja cviček. In se mi vidi, da to je tudi glavni cilj, da ta turizem razširimo čim bolj. Širše tudi Terme Paradizo se izjemno razvija, sedaj še celo dograjujejo še en dodaten hotel, tako da vse bolj in bolj je pestro in to je tudi cilj, da občina kot cela postane zanimiva. Veliko vlogo pri tem dela tudi Zavod za podjetništvo in pa turizem, ki se usmerja predvsem v ta prireditveni turizem. Sigurno občina Brežice je ena od tistih, ki je daleč najbolj aktivna v prireditvah v tem celo delu Slovenije, če grem od Dolenjske do Posavja. In jaz mislim, da tu imamo še kar nekaj možnosti, tako na športnem turizmu in pa tudi na zdravstvenem turizmu. In jaz mislim, da v prihodnosti je to še vedno najbolj pomembna panoga, ki ima tudi največji potencial v naši občini. No, omenjate seveda tudi podjetništvo. Nekako lahko rečemo, da turizem in podjetništvo hodita z roko v roki. In letos je priznanje Gospodarske zbornice Slovenije za inovacijo prijelo podjetje Ino Brežice iz Krške vasi. Podjetje Kovi iz Brežice pa je prijelo nagrado Gospodarske zbornice Slovenije za izjemne gospodarske in podjetniške dosežke. Kako kot župan komentirate te dosežke in kakšen način in na kakšni ukrepi lahko, s kakšnimi ukrepi lahko občina še spodbuja razvoj domačih podjetij? Sigurno ena od ključnih nalog za razvoj podjetij je prostorski plan in pa ureditev obrtnih in industrijskih con, ki smo jih v preteklosti uredili. Seveda občina tudi prispeva neka nepovratna sredstva, ki so pa bolj na simboličnem vidiku in pa bolj pridajo prav predvsem tem start-up podjetjem, pa začetnim podjetjem, seveda taka velika podjetja, kot so pa Ino ali pa predvsem Kovis, pa so že zdaj bistveno bolj prepoznavna. Mislim, da je to zelo dobro, da imamo tudi takšna podjetja, marsikateri v občini celo nimamo ta občutek, kaj te občini nimamo samo na enem lokaciji, je na več različnih lokacij, tudi še drugih, ki je kar nekaj dobrih podjetnikov, ki jih niso izpostavljeni, ki se tudi razvija in seveda res pa je, da imamo tako v Krški vasi, potem v Dobovi so industrijske cone, v Brezini, tudi v Slovenski vasi. Veseli me, da nam je uspelo v Slovenski vasi tiste zapuščene stavbe, ki smo jih od Morsa dobili tudi na pont, noter sta dve podjetji, ki poslujete. Poleg tega seveda je še kar nekaj drugih in se mi vidi, da zelo pomembno je, da po dolgih letah nam je uspelo tudi za dodatno subvencijo pri nakupu zemljišč v industrijskih conah, lastnih zemljišč, ki so občinske, prodati tri parcele, kar pomeni, da se bo tudi gradile dve proizvodne nove hale in se mi vidi, da vse to prepomora k temu, da dejansko tudi gospodarstvo in pa turizem gre sta naprej in verjetno tudi zaradi tega seveda nekako stabilno okolje v občini Brežice bolj postaja kot včasih. No, gospod župan, del daje je seveda namenjen tudi vprašanjem občank in občanov in tako sledi tudi rubrika Vi sprašujete. No, tako, prijeli smo tri vprašanja in prisluhnimo najprej prvemu mnenju in vprašanju. V redu, samo ta denar, ko se dobi od nuklearke, da se razdeli transparentno. Mislim, da ljudje začutijo, da je ta denar razporejen tako, kot treba. Mogoče bi še na nekaterih delih Brežiške občine bili zelo priporočljivi pločniki. Naprimer, konkretno od Dečno sela, od gostilna Bubke, dol proti Brežica, tam. No, gospod župan, kako komentirate tole, ta razporeditev tega denarja od nuklearke? No, kar se tiče nuklearnega denarja, seveda je transparentno razporejen, kajti denar je seveda prihodek občine Brežice in na račun tega denarja občina Brežice tudi bistveno več zgradila pomembnih investicij. Jaz sem prepričan, da sigurno občina Brežice si ne bi mogla privoščiti takšno športno dvorano, ko jo imamo, verjetno tako lepo urejenega vrtca in pa tudi verjetno standarda, ne,
ki ga imajo tako naše društva in pa seveda tudi marsikjer nadstandardni program, ki ga še plačujemo. Res pa je, da mogoče ni pri njih za vsako tablo posebej napisana, kjer je denar, ampak od nuklear pa kjer ni, kajti dejansko ta denar je sestavni del proračuna. Seveda, kar se pločniku tiče, občina se zaveda, da je potrebno pločnike nadaljevati graditi, vendar gradimo jih v tem trenutku bolj na državnih cestah, tam, kjer je gosto naseljeno, kot so seveda Brežice. V tem trenutku imamo predvideno tudi skupaj z državo, da se bo od Pohance do Artič v Šentlenartu. Prav tako pa naj povem seveda, da imamo plan tudi, da se in kolesarska steza in pločnik uredi od Trnja pa vse do Intermarketa, tako da dejansko v tem trenutku in pa pred šolam pločniki se gradijo, zdaj v tem trenutku gradimo pločnik v Veliki Dolini tudi pred šoloj, potem je predviden na Bizeljskem od gostilne Šekoranje do pokopališča in pa poskušamo tam, kjer je najbolj seveda frekvenca občanov. Žal pa siguren sem, da nikoli toliko denarja nimamo in pa seveda, da lahko porabimo denarja samo toliko, ko ga imamo in vse pločnike še ni. Poznam pa tudi željo, da bi v Dečni selo bil prav tako tudi še kar nekaj drugih pločnikov, ki je. In jaz upam, da v prihodnosti bojo, seveda niso pa še v tem trenutku v planu. No, prisluhnimo še naslednjemu vprašanju. Zato, ker nimamo vsi pokrite z internetom posem in to me najbolj moti, da naša krajevna skupnost sploh nima pokritega interneta, niti nečišne, tako da jaz sem brez vsega, nimam signala, rečemo, ni za telefon, ne morem imeti nebrežičen tega interneta, na telefon pa absolutno ne, tako da sem, to me zanima, kdaj bo Brežka občina pokrila za svoje občane. No, gospod župan, tukaj je gospa verjetno imela v mislih širokopasovno optično mrežo. Ja, optiko, ja, kajti seveda občina je pokrita s telefoni, mobiteli in podobnimi stvarmi. Res pa je seveda, da bi si želeli vsi optična kable. Mi smo takrat tudi želeli kandidirati na sredstva, kar se tiče optike. Žal je potem ministrstvo ta razpis več ni objavilo od leta 2009 in zdaj vse to stvar rešujejo, predvsem tako s Telekom kot s T2-ja in pa tudi tam, kjer se gradijo kanalizacije, se tudi sočasno ali pa vodovodi se tudi sočasno dajajo noter optični kabli, tako da stvari se izboljšujejo. Res pa je, da še ne tako hitro ne bo po celi občini, kajti dejansko občina je velika in zelo težko je po celi občini razpeljati tele kable v kratkem času. No, omenili ste razpise. Kako je pa z razpisi na tem gospodarskem oziroma pri spodbudah pri gospodarstvu? Kako je z razpisom recimo za subvencije za nakup zemljišč v industrijskih conah? No, to sem že malo prej omenil. Občina namenja 40% subvencijo za nakup zemljišč. To tudi zaradi tega, v bistvu nakup zemljišč, ki so v občinski lasti, tako treba povedati, da ne bi kdo pričakoval, da bomo, ne vem, zasebnikom to sofinancirali. Dejstvo je pa tako, da mi imamo zakon, ki je izjemno neugoden za prodajo zemljišč in seveda ti ga moraš prodati po ocenjeni vrednosti, kar pomeni, da podjetnik ne more kupiti izpod tiste ocenjene na vrednosti in seveda edina možnost je, da ga daš spodbude, da jo lahko potem tudi se spodbudam znižaš to ceno. Seveda spodbude pa so pogojene z določenimi potrebami, to je, da v roku 2 let zgradi proizvodno halo in da se noter začne proizvodna in moram reči, da prvi rezultati, kot sem že povedal, so, da smo prodali 3 parcele v obrtni coni v Dobovi. Poleg tega pa seveda občina daje še spodbudo tako kmetijstvu kot obrtnikom, to so pa v bistvu nepovratna sredstva, 100 tisoč za kmetijstvo in pa 130 za obrtnike. Gre pa to v bistvu za, je zanimanje je izjemno veliko, zelo veliko se jih prijavi, moram reči, da pri podjetniki je okoli 70, tudi tam pri kmetijstvu je bilo več kot 50 in tudi kaže na to, da je tako v kmetijstvu kot podjetništvu kar nekaj investicij, kar pomeni, da tudi to kaže na ta pozitiven trend in lahko rečem, da tudi to je spodbudno, da s tem seveda se življenje in pa ta gibljivost predvsem v kmetijstvu in pa v gospodarstvu
vidi pri nam in tudi po cenah, ki je bila narejena za slovenske občine, smo med 25 najbolj aktivnimi občinami v razvoju kmetijstva in pa gospodarstva, kar pomeni, da neki rezultati, ki jih občina vlaga v to, so vidni že. No, občina seveda tudi prisluhne različnim društvom, organizacijam in seveda ljudem z področja človekoljubja, če temu lahko rečemo, in tudi, kot smo že omenili, nocoj sta dve nagrajenki z tega področja in ena je tudi nocojšnja najina gostja. Katera to natanko je, pa razkrijemo več po oglasih. Spoštovani, znova smo z vami. Pozdravljeni v oddaji Županova ura, v kateri gostimo župana občine Brežice Ivana Molana. No, v naslednjih trenutkih bomo videli, kdo je županov gost. No, z nami je ena izmed letošnjih dobitnic oktobrske nagrade občine Brežice, ki se že skoraj vse življenje posveča pomoči človeku v stiski. To je voditeljica brežiške župnijske Karitas Terezija Marija Zinka Znideršič. Pozdravimo jo. Pozdravljeni, dobrodošli. Dobar večer. No, še preden izmenjava nekaj misli, pa najprej vam župan vprašanje. Kako to, da je vaša gostja, gospa Marija? Ja, jaz moram reči, da občina Brežice ima izjemno veliko različnih uspešnih ljudi na različnih področjih. Eni so zelo izpostavljeni. Moram reči pa, da v lanski begunski krizi pa mogoče sem se malo bolj tudi spoznal z gospo Zinko, ki je praktično že res leta in leta, več kot skoraj 25 let humanitarka in zelo redko izpostavljena in jaz mislim, da je čas, da občina seveda omogoči, da tudi spoznajo takšne osebe plemenite, kot je gospa Zinka in pa seveda s tem tudi verjetno posodablja marsikatero prostovoljko, ki, za katero niti ne vidimo in ne opazimo v medijih, pa ogromno naredijo za naše občane. No, gospa Zinka, tudi jaz vam bom tako rekla, Zinka, ne? Terezija Marija Zinka Znideršič. Povejte nam, kakšni občutki so vas prevevali, ko ste zvedeli, da ste nagrajenka? Prvo sem bila presenečena, potem sem bila počaščena. Tako da mislim, da moram biti hvaležna gospodu županu, da se je spomnil name. Vse sem ga vprašala, zakaj pa ravno jaz, no, pa je že v prejšnjem vprašanju malo odgovoril. Zelo počaščena. No, to nas seveda veseli in tudi poznamo vaše delo, posredno ali pa neposredno. Ne. Dajte nam povedati, kakšna pa so načela Karitasa? Naša načela so pomagati vsakemu v stiski. Stiska je pa lahko različna. Ne? Lahko je finančna, lahko je v hrani, lahko je na svetu, v pogovoru. Torej, pomagamo na vseh področjih. Vsakemu, ki se znajde v stiski. Ne glede na vero, koliko je star, odkot prihaja, je to družina, ali je posameznik, ali je samohranilec. Vsakemu, ki se znajde v trenutni ali v večji stiski. Kakšne pa so največja povpraševanja ljudi v stiski? Po čem je tisto največja potreba po pomoči? Ja, največja potreba bi bila res v pogovoru, osamljenost, tudi nas kakšen nasvet. Mislim, da tle je največja potreba. Potem na drugem mestu bi bila že hrana. Ker če je revščina, tudi nimaš kaj v lonc dati. Nazadnje bi rekla, da je pa tudi v obleki. Izpostavila bi družine z več otroki. To se pravi v obleki, v šolskih potrebščinah, v prehrani za otroke, v šoli. To so največje prošnje, kar prihaja k nam. No, gospod župan, omenili ste tudi seveda to sodelovanje, imeli smo namreč begunsko krizo v lanskem letu. Kakšen doprinos pa še daje občina Karitasu, župnijskem Karitasu? Je to nek z finančnega vidika ali kako drugače? No, nekaj malega tudi z finančnega, čeprav je to zanemrljivo. Poskušamo pa seveda v
predvsem z tega moralnega vidika in podobnega, ampak jaz mislim, da mi poskušamo sodelovati z vsemi organizacijami, tudi z Rdečim križem delujemo, z Karitasom, tudi še drugih, recimo v tej begunski krizi so bili tudi ADRA, ki so bili zelo aktivni, zelo veliko delamo tudi recimo z OZAR-o, sodelujemo, potem sodelujemo z domom upokojencem in z različnimi inštitucijami delamo, tako da res imamo nekišen sistem, ki imamo tudi razpise za te, tudi zelo veliko imamo društev, tudi ki delajo mogoče na tem zdravstvenem področju, ki prav to delajo, recimo mi imamo veliko društev, kot so, ne vem, za tisti, ko prebolijo raka, podobne stvari in imamo en sistem financiranja teh društev, ker tu se mi vidi zelo pomembno, da se združujejo ljudje z določenimi bolezni skupaj, imajo razne predavanja in podobne stvari, tako da poskušamo v občini en postaviti sistem različnim organizacijam, ki delajo na tem, bi rekel tako, na nek način duševnem ali pa drugačnem področju, ki ljudem pomagajo z tako z finančnega in z drugega vidika in seveda to poskušamo, je pa res, da občine smo, imamo svoj sistem, tisto, kar je zakonsko, te humanitarne organizacije pa naredijo nekaj več, kajti mi moramo vse to delati preko centra, moramo preverjati finance, pravzaprav zdaj je že tako, da več ali manj center samo piše odločbe za enkratne pomoči, mi jih samo izvajamo. Prav te humanitarne organizacije pa lahko malo več naredijo, še malo tega osebnega pogovora, pa tisto, kar te centri, ki pač morajo strogo zakonsko izvajati, ne morejo. In zato se mi vidi, da je zelo pomembno, da imamo res take organizacije in pa predvsem take ljudi, ki želijo to prostovoljno delati. Ja, tako je. Takšni ljudje so zelo pomembni seveda pri pomoči vsem ljudem. Omenjamo seveda tudi to begunsko krizo, gospod župan. Kakšni so načrti za prihodnost? Kako kaže? No, kar se begunske krize tiče, je bila ta begunska kriza, ki je bila humanitarna, za nas izjemno težka, konec koncev treba vedeti, preko 400 tisoč ljudi šlo preko občine Brežice in marsikateri drugi sploh ne vejo, kako je to izgledalo in konec koncev niti to sedaj ni čas danes, da to razlagamo. Bolj nas pa seveda skrbi, da želijo v tem trenutku ponovno vzpostaviti begunski center v Dobovi kot sprejemni, kjer se tudi krajani ne strinjajo, kajti treba povedati, da zdaj, koliko bo prišlo do begunske krize, se smatra, da bojo to vsi begunci, ki bi prišli, oziroma ne govorimo več o begunci, gre več ali manj za migrante, ki želijo priti v Slovenijo, pridejo v bistvu nezakonito. To pomeni, da jih treba seveda kot nezakonite pribežnike v Sloveniji obravnavati, kar pomeni seveda, da ga moraš v roku 72 ur vrniti nazaj v državo, s katere pride, ali pa ga namestiti v azilnim in pa sprejemnim centrum. Tu pa občini Brežice več ne vidimo takšne vloge in jaz mislim, da to treba biti pa zdaj v državi pošten in da treba pač, če smo se odločili sprijeti neke migrante v Sloveniji, azilante, jih moramo razporediti po celi državi in ne more to breme nositi samo par obmejnih občin. No, gospod Zinka, tukaj ste seveda vaša Karitas odigrala pomembno vlogo seveda pri tej begunski krizi. Potem je prišlo verjetno tudi kakšen očitek, ne, da tudi domači potrebujejo ogromno pomoči, predvsem starejši in otroci. Kako ste se vi spopadali vsem skupaj s to krizo in potem morda določenimi očitki? Ja, očitki so neupravičeni. Mi smo poskrbeli za naše ljudi ravno tako kot pred begunci. Naše uradne ure so ravno tako potekali, oskrbovali smo naše ljudi ravno tako, naj bo s hrano, ni zmanjkalo ne tega, ne onega, tako da te očitki res niso upravičeni. Odkot je to prišlo, ne vem, mislim, da je to bolj medijska muha, ko se je razširila, naši oskrbovanci niso bili pri tem čisto nič prikrajšani. S čim vse ste še pomagali pri begunski krizi? Kakšna vloga je še bila pri vas od te hrane, oblačil? Ja, da smo bili prisotni, dežurali smo 12 ur na dan, kar je bilo za nas skoraj nemogoče, ker naše prostovoljke so vse v tretjem življenjskem obdobju, tako da smo pa pokrivali 7-8 ur, tako da dan je bil pokrit, ampak smo pregorevali, zelo je bilo naporno. Tudi so bili dnevi, ko je bilo slabo vreme, smo zbolevali in tako naprej, ampak smo zdržali.
Gospa Zinka, če morda še to župnijsko karite še nekoliko bolj približamo ljudem oziroma da jim damo vedeti, kako lahko še pomagajo preostalim, kaj torej lahko še storimo, da vam olajšamo delo? Ja, predvsem prosimo še za druge sodelavce, da bi se še kdo priključil. Imamo skupino samo 16 oseb, rednih prostovoljcev, kar je pa zelo malo, če kdo čuti, da bi lahko pomagal, naj se nam pridruži. Razen tega pa spodbujamo mlade, da bi tudi kakšen mlajši se pridružil še nam. Mi smo res v tretjem življenjskem obdobju. Ne vem, kako dolgo bomo še lahko vzdržali. Pa da bi vključili mlade, več mladih. Se ob takih enkratnih akcijah priskočijo na pomoč, ampak mi bi radi, da bi se redno udeleževali naših akcij pa poteka dela. Vaše akcije so tudi, potekajo seveda, ko organizirate tudi koncerte. Ja, tudi letos bo že 24. tradicionalni dobrodelni koncert. Mi mu rečemo kar Klic dobrote Brežice, ki bo pa prvo adventno nedeljo in se seveda že z vso podporo že pripravljamo na to, da spet pripravimo en koncert. Razen tega bo letos še malo bolj slavnostni, ker obhajamo 25. obletnico našega obstoja. In kako vi komentirate to 25. obletnico obstoja in tudi samostojnosti države in tudi občina Brežice ima 25. leto že svoj praznik? Ja, nekako praznik. Smo se tle res zbrali vsi skupaj, da imamo isto leto. To je uradno naše leto ustanovitve. Začeli smo pa že 2 leti prej, ne? To je bilo pri prvih beguncih iz Bosne, ne? Takrat smo pravzaprav začeli, ampak je bilo še neorganizirano. Začeli smo v domači garaži in tako naprej. Ne? Potem pa, ko smo se po 2 letih malo naučili, ulovili, smo pa uradno priznani od takrat. Ne? No, gospa Zinka, prisrčno hvala za vaš obisk v našem studiju in seveda obilo uspehov želimo tako na osebnem kot seveda tem človekoljubnem področju. Hvala lepa. Hvala tudi vam. No, čez nekaj trenutkov smo znova z vami. Spoštovani, spremljate županovo uro, v kateri gostimo župana občine Brežice, gospoda Ivana Molana. No, gospod župan, od pomoči potrebnim se bomo osredinili na izobraževanje in odlične rezultate dijakov iz gimnazije Brežice in osnovne šole. Namreč uvrstili so se v mednarodnem tekmovanju za svetovni pokal znanja na Kitajskem. Kako to komentirate in vidite ta dosežek? No, jaz mislim, da to, da gimnazijci brežiški pridejo na svetovno olimpijado znanja na Kitajskem, pomeni, da imamo en dober sistem ne samo v gimnaziji, ampak že od samega začetka. Ne? In jaz mislim, da občina Brežice sigurno je lahko ponosna in pa tudi eden od pomembnih stvari, da že praktično skoraj vsakim otroki omogočimo vpis v vrtec, kar pomeni, da se že izobraževanje začne v vrtcih. Potem seveda v osnovnih šolah, ker je kvalitetno izobraževanje tudi predpogoj, da se lahko sploh vpiše na gimnazijo Brežice in pa na koncu od koncem tudi sama gimnazija Brežice, ki je vsako leto tako v posavskem pa širšem področju ena boljših gimnazij, ki tudi dosegajo največ dobrih priznanj te osnovni šolci in seveda tale dijakinja, ki je bila, seveda je tudi to vse skupaj, lahko rečem, samo nekako prezentirala oziroma je samo del te uspešne zgodbe in me res veseli, da je vse več takih uspešnih naših osnovnošolcev, dijakov in pa seveda tudi osnova vse skup tem je, da smo tudi kasneje ustanovili tudi fakulteto skupaj z univerzo, kjer omogočamo tudi mlajšim še tudi študij pri nas. Čeprav mogoče od začetka je bilo mišljeno, da bo to na fakulteti več študirali domači, v resnici se pa zdaj pokazalo, da več kot polovica jih pride z drugih krajev celo študirati v Brežici in se to kaže na ta pomen do izobraževanja. Mislim pa, da seveda tudi pomembno, da tudi občina pomaga in pa prepozna takšne šole in seveda tudi veliko je raznih izmenjav, kjer so šole vključene in seveda vse s tem dobijo je tako izkušnje, samozavest kot znanje in to je nekako, lahko rečem, samo neki pika na i celotnem sistemu, ki mislim, da je v občini Brežice dobro urejeno.
Torej gre očitno res za dober šolski sistem. Kako je pa s Centrom za podjetništvo in turizem, ki seveda tudi nekako sodeluje z mladimi oziroma organizira različne delavnice tudi za njih? Ja, jaz moram reči, da naš Zavod za podjetništvo in turizem in mladino je odigral to izjemno veliko vlogo, pa mogoče kasneje. Najprej seveda smo začeli z njim in pa seveda skupaj tudi takrat še z direktorico Patricijo Čular, ki je pol postala tudi moja podžupanja za evropske projekte in da skupaj z njimi smo ogromno naredili na tem črpanju evropskih sredstev, kjer se lahko vključujejo tudi mladi in pa Zavod za podjetništvo turizem je postal neki inkubator. Za nas je zelo pomembno, recimo, da uspešni mladi lahko začnejo pri tam zaposlovati se, da dobijo izkušnje in potem smo zelo veseli tudi, če grejo na bolj kuša delovna mesta, če uspejo tudi kje širše in to se mi vidi, da je pomembno. Treba povedati, da v tem trenutku celo Zavod za podjetništvo in turizem zaposluje tam 22 ljudi, kar pomeni, da ni malo in seveda tu ljudje dobijo, oziroma ti mladi dobijo začetne izkušnje se z prireditvam, z evropskimi sredstvi in s podobnimi in potem kasneje je marsikater tudi uspe na bolj pomembnih področjih, kjer pomembno je, da dobiš neko osnovo. In veseli me, da skupaj z njimi smo tudi edina občina v Sloveniji, ki dobiva direkt na razpisih do Evropske komisije projekte. Najprej smo imeli glasbene delavnice, potem za starejše. V zadnje leta pa, oziroma zdaj pa izvajamo projekte, predvsem občuti svobode vode, kjer so te ranljive skupine vključene in pa seveda, kjer tudi preko teh naših prostovoljcev in pa podobnih se vključuje in potem lahko tudi recimo invalidi supajo, imajo možnost priti na jezero, wake park in vse ostalo, ki je na nek način povezano. Tako da tudi me veseli, da so pri nam izjemno aktivni tudi društvo študentov, ki je poleti prireditve in pa v občini spodbujamo tudi razne te delavnice poleti, oratorije do drugih delavnic v gradu in posobno in to se mi vidi, da imajo možnost vsi ti dobiti v povezavi tudi z Zavodom za podjetništvo in turizem možnost razvijati svojo kreativnost. Torej občina veliko da tudi na razvoj mladih in verjetno v prihodnjih letih imate začrtanih kar še nekaj projektov na tem področju. Sigurno, tu delamo, mi se tudi močno povezujemo tudi z drugimi državami, tako bivše Jugoslavije kot ostalimi, kajti te Evropske komisije lahko uspeš samo z tem na razpisi v povezavi z drugimi državami. Veliko je izmenjav, tudi mi se družimo z Češko, potem slow folk, recimo folklore, kjer so različne skupine, potem tudi UNESCO tabori, ki jih imajo v Pišecah, in pa tudi druge šole sodelujejo tudi z drugimi in s tem se lahko tudi primerjaš, dobiš izkušnje, samozavestni se mi vidi, da eno z drugim potem nosi na dolgi rok tudi rezultate. Čeprav marsikdo to niti ne gleda tako, kajti to ni rezultat tako je, vendar definitivno potem, koliko imamo uspešnih ljudi tudi na znanstvenih področjih, tudi v Ameriki imamo osebe iz Brežic, ki so uspešne, potem drugje v Evropi in pa tudi seveda v Ljubljani, v mesto ali pa v drugih mestih kaže, da sam sistem je dober in tudi Zavod za podjetništvo ima svojo vlogo tu. Torej lahko zagotovo zanikamo nekatere misli, da v posavskih občinah oziroma, če smo zdaj pri Brežicah, mladi nimajo možnosti razvoja. No, jaz mislim, da ta stvar sigurno drži. Mladi imajo možnosti razvoja veliko, je pa res, da nimajo pa vsi potem možnosti zaposliti nazaj v Posavje, kar je čisto logično, kaj ti v takim malim krajem ne moreš imeti vse branže tako dobro razdeljeno, da bi se lahko vsi zaposlili in konc koncem ta globalizacija, vidimo, da tudi sama Slovenija je premala, da bi se vsi zaposlili za svojimi znanje. Se mi vidi pa, da ključna naloga občin pa je, da omogočiš, da si mladi razvijajo svoje talente na različnih področjih, tu pa sigurno Posavje ima prednost in tudi to, da smo ostali velike občine imamo, kajti pa nam res, če vidiš od športnikov uspešnih, sami vidimo, imamo tudi olimpijskega zmagovalca v reprezentanci, recimo imamo rokometni, imamo nogometaše tudi, ki so uspevajo, potem imaš na plesnih področjih ogromno veliko, pa tudi na teh raziskovalnih, tudi se mi vidi, da je zelo pomembno, da imamo te inštitucije, kot so bolnica, zdravstveni domi, potem na turizmu in vsem in tiste osnovne pogoje dobijo mladi. Res pa je, da seveda, da kasneje
ne moraš zagotoviti vsem, da bi lahko delali v svojem kraju, pa tudi mogoče to ni slabo, kajti če si samo v eni svoji oski sredini, ne dobiš širine in če hočeš dobiti res neko širino, razgledanost, moraš priti tudi kam malo širše iz svoje okolice, kajti le na tak način se lahko tudi primerjaš sebe in pa seveda tudi druge. No, gospod župan, odlično in vidimo, da seveda prihodnost za mlade je. No, ob koncu oddaje nam je pa še ostala ena rubrika in sicer bitka s časom. No, gospod župan, bitka s časom je namenjena kratkim in zanimivim odgovorom. Brez česa, recimo, ne morete začeti dneva. Ja, definitivno jaz brez zajtrka, jaz sem še vedno tisti, ki jutro moram imeti saj neki mali zajtrk, malo kakšna čaja ali pa kaj podobnega, bolj podobno slovenskim zajtrkom, potem tudi kakšna kava, malo novic, potem pa treba začeti delati. No, ste tudi športnik po duši. Kako preživljate svoj prosti čas, ki vam ga županovanje sploh dopušča? No, jaz moram reči, da sem kar praktično do 5 let nazaj bil skoraj se vedno upravljal z športi različnim. Seveda najprej je bil moj hobi nogomet, košarko sem rad, kolesaro in pa kaj drugega. Potem sem pač žal imel tudi poškodbo kolena, tako da se je to vse skupaj malo ostavilo. Kar se te športu tiče, ukvarjal sem se tudi malo s tenisom. Zadnje čase pa v bistvu bolj gledam, spremljam in pa bolj na malo kolesarjem in kaj podobnega, kajti dejansko pač samo koleno več ne dovolje tistih vseh aktivnosti, kot jih je včasih. Gospod župan, ker se bližajo praznični dnevi in novo leto, kje ga boste preživeli in kako? Ja, zdaj, kar se novega leta tiče, je za župana rezervirano na ulici Brežice in odkar sem župan, sem še bil vsako leto prišel v polnoči v Brežice in zaželel svojim občanom vse dobro ob leti. In jaz upam, da mi bo tudi letos to uspelo, kajti konc koncem jaz mislim, da moja funkcija je funkcija, da sem z ljudmi in prav je, da tudi ta dan preživim z njimi. In pa seveda do tistega časa pa doma med svojimi najbližnjimi. No, odlično. Gospod župan, tudi mi vam želimo vse dobro in seveda hvala za vaš obisk v našem studiu. Skušala sva nekako strniti dosedanje dogajanja v občini Brežice in seveda povabiti na dogodke ob prazniku občine. Imate morda ob tej priložnosti še kakšno posebno misel za vaše občanke in občane? No, sigurno, čeprav zdaj že praznik končujemo. Predvsem moja želja in pa misel pa je, da občina Brežice je ogromno dosegla v zadnjih letih, predvsem za sodelovanje občank in občanom, z njihovimi konstruktivnimi predlogi in pa seveda s tem, da jim je občina pomagala to tudi potem uresničiti in pa upoštevati. In zato jaz predvsem si želim še naprej dobrega sodelovanja z vsemi in če bomo z skupnimi močmi, bomo lahko v Brežice še veliko dosegli, predvsem za vse nas. No, iskrenim čestitkam v prazniku se seveda pridružujemo tudi mi. Torej še enkrat hvala lepa za vaš obisk v našem studiu in veliko dobrega želimo tako na osebnem kot poslovnem področju. Hvala tudi vam in seveda vsem želim še naprej lep večer. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa seveda prijeten večer še naprej. Ostanite v družbi televizije Vaš kanal. Lahko noč.